Poleg šolanja na daljavo je Slovenija v teh dneh postala bogatejša za še eno novost, ki bo garantirano postala hit jesensko-zimske sezone. Govorimo o novem računalniškem sistemu, ki poslancem državnega zbora omogoča sodelovanje na parlamentarni seji. Na daljavo. Če obstaja e-učilnica, zakaj ne bo obstajala še e-mučilnica? Ker smo sredi vrhunca epidemije, je nov parlamentarni sistem že v prvem tednu poskrbel za rekorden obisk. Zaradi stika z okuženim se je samo izoliral poslanec SD Samo Bevk, ki se je s hramom demokracije takole povezal kar iz udobja lastnega doma. Cena sistema pa visokih 38 tisočakov, saj da gre za poseben sistem, celo najboljši na svetu. 38 tisočakov? Zato, da lahko Bevk od doma gleda sejo? Pa to bi se dal zrihtati za 12 evrov pa 75 centov. Namesto draga računalniškega sistema bi rajš plačal RTV prispevk, pa naj gospod Bev gleda sejo na trojki. Država bo vesela, da je prehranila denar, RTV pa vesel, ko končno nekdo gleda TV Slovenija 3. Se še zmer ta kanala, ni? O predstavitvi takega sistema se seveda pojavi vprašanje, ali bodo poslanci morali pogledati celotno sejo, ali lahko preskočijo direktno na tist del, kjer se Nemec in Tanko skor stepeta. Posebno nalogo pri delu nadaljavo pa bo imel predsednik državnega zbora, saj bo moral preprečiti, da bi pri tem prihajalo do zlorab. Torej, to ni nek izhod iz tega, da bi si nekdo se mu nekega jutra ne bi dalo prideti v Ljubljano na sejo. Nasprotno, to je res samo za nujne primere. Gospod Zorčič je želel poudariti, da je sistem namenjen poslancem, ki jih je prizadela karantena, in ne poslancema narodnih manjšin, ki jo je prizadela podražitev bencina. Kakšna bo udeležba na prihodnjih sejah, bomo še poročali, smo pa veseli, da končno obstaja način, da lahko Jani Möderndorfer na seji prisostvuje brez maske. Hej, to je naš YouTube kanal, klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polagaj pa nas tudi na Facebooku in na Twitterju, pa na ulici, pa na kakšnem javnem WC-ju.